Slika, stara kot čas. Dete v beli culi, ki ga prinese štorklja. Starinsko. Veste, mi na gori Štorkelj se resno lotevamo dostave otrok. Končno bom razkril našo novo in izboljšano tovarno človeških otrok. Izpopolnili smo celoten postopek obdelave in pridobili zaščitni znak nula napak, brez napak. Imamo najboljšo tehnologijo in več kot 75 let zelo bogatih izkušenj. Naš postopek vsi opisujejo kot perfekten, natančen, brezhiben, mega, brezmadežen, no problemo. Trotl, zihr, ja, oh in sploh, vse kar Titanik ni bil nikoli. Trdo garamo, samo da slište štir najdragocenejše besede v človeščini. Gu, gu, ga, ga. Torej, če iščete dostavo tročičev, lahko računate na hitro pošto Štorklja. Naredimo plan, zdržimo plan, smeraj dostavo. Kaj je bilo to? O ne. Pardon. Hej, je, je, je. Au,